završi u zračnem dvoboju s Repasom. Saitovski poizkuša, Saitovski strelja mimo gola. Išlo za prekršak za 11 metrov, ko Saitovski se namješča, še vedno Saitovski. Gol Saitovskega. Repas pa žoge ni najbolje zadel. Gori se Saitovski. Organizirano branje. Saitovski dobro preigrava. Saitovski pred. Saitovski, Emir Saitovski. U goriški majici. Saitovski, ima tudi močan strel z razdalje. Saitovski strelja. Saitovski ponuja vse Repa, Saitovski gre proti sredini, Saitovski dostrela in na pravem mestu Lubek. Medtem napad za Saitovskega. Saitovski krasno za Ileniča, Ilenič dostrela. Odgril se je Durnov, ja. Ovo je lep protinapad Domžalčanov. Ilenič proti Jakupoviću. V naslednjem krogu prihodnjo nedeljo Domžalčane čaka gostovanje v Šiški. Saitovski krasen predložek, to je priložnost, to da. Pa padec v kazenskem prostoru, igra gre naprej, Saitovski, gol! Krasna žoga!